Pozdravljeni na še našem večeru, povej mi, kaj bereš, povem ti, kdo si. In zelo sem vesela, da nam bo danes o tem, kdo je, pripovedovala ženska, za katero lahko vsekako rečem, da je osupljivo zanimiva, vsestranska umetnica, pronicljiva premišljevalka in polna in modrosti in smisla za humor in življenjskih in igralskih veščin. Maja Gavš, to Maja lahko pozdravljena, Maja. Nekaj reč Gala, veš? Da, se ne spomnila, da je Gav, ne? Ja, je cel čas popravljal na valu 202, novinar je rekel, nisem Gal, ampak Gav, pa me na koncu rekel, no, z nami je bil Gav, lepo vas pozdravljam iz vala, ne, iz 202, wow. Ja, zdaj smo se tudi res vsi na valu, se pravi, čujem. Maja, kar eno zanimivo tako biro knjig imava in vedno najprej vprašam vse goste, ko sem ti poslala vprašanje, pet knjig, je bilo to težko, lahko? Ja, moram reči, da najprej seveda lepša hvala za povabilo in takoj, ko si me poklicala, zakaj jo boš, da rečem ne, boš, da ne pridem, zato, kar razploh kaj berem. Oziroma, si sploh kaj zapomnim, kar preberem, oziroma, a bi sploh znala kaj povedati. In najprej, ko smo govorili, sem že začela brskati, da očak, kaj zdaj berem, kaj sem prebrala, nami. Tako da si me malo spravila v zagato. Potem pa, ko sem začela razmišljati, sem ti napisala desetici. Še več. Še več in si me potem lepo nazaj, si me lepo, si oklestila, ne, ta spisek. Tako da, moram reči, da veliko berem, ampak na obroke. Nisem ravno ta tip bralke, ki bi recimo zvečer vzel vsak večer par strani, ampak imam obroke. Največkrat poleti, ko imam čas, grem v knjižnico in si sposodim slovenske avtorje, največkrat slovenske. Tako da drugače pa po obrokih in ne samo literatura, tudi strokovna. Ovo je zelo zanima strokovna literatura. Različna? Različna tudi. Se pravi, o fiziki recimo bereš, pa o medicinskih področjih. Medicinske, ravno toliko, koliko moram, te bolj podobno medicinske podobne. Moram reči, da zadnjič, ko sem nesla smeti, je nekdo prijazna, v našem bloku so samo gospe, tam 60 plus in ne vem zakaj, pa mi zdaj zmeja sedina, ker sem tlele 50 minus in je nekdo postavil knjigo gor ženska v menopauzi. Kaj sem? In sem tisto knjigo ene, dva dni gledala na benje in vzel se, kaj pa pa mene čaka. To je ta bolj poljudna knjiga. Tako da ne, kakšne strokovne si ne bi, mislim, da nisem usposobljena, da bi brala kakšne hude fizike ali pa kaj takega. Ampak recimo področje gledališča, to že, pač je to moj posel. Pa recimo psihologija, tukaj to me res človek v vseh pogledih, ampak to je spet polje gledališča, literature in nasprav življenja, tako da to me zanima. Tako da malo tle nekje surfam med temi knjigami. Kako pa je bez knjigami o tvojem otroštvu? Si rada brala? Si pri kakšni posebni ljudje, ki so ti nosili knjige? Kako se spomniš svojih otroških branih postološčin? Ja, moram reči, da moja mama je učiteljica. Učila je prvi razred in meni je bilo tako fascinantno, ko je imela te priprave, učiteljske, takrat se je pisalo še vse priprave vsak dan na roko in spodaj je bil ta indigo papir, da je imela še kopije nekaj tako delala. In jaz sem tist gledala in znam, kako me čakam, da bom odrasla, da bom velika, da bom tudi jaz pisala in da bom jaz tudi brala. In sem mami kradla te stare, kaj so že, priprave. Ne vem, če danes to sploh obstaja, priprave. In te liste sem vzela in sem potem dala česen list in sem tako kopirala. In enkrat je mama tisto dobila, kako je pa mi je bilo, da sem tako pisala, tako da sem jaz. Tako da sem, to je bilo moje prvo kao pisanje v dalje. Potem sem se pa pred šolo že naučila brat, imam starejšega brata, 2 let in pol. In sem ga potem nagovorila, da me je naučil brat, politik in zabavnik, tiste Miki Miške, kaj so bili zadej, ne. In sem potem imela nastop pred celo družino in sem brala, ta ok je bil. O, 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 oh, ne, verica. In sem se žali, jaz sem strašno žaljena. No, pa sem se pa naučila brat in
sem prebrala v osnovni šoli kar celo knjižnico, osnovnošolsko. Bila sem res strastna bralka in oče me je zmeraj kregal, preživi luč, preživi luč, pa je to pač šlo v to, da sem mogla počala nositi. Posledica tega, ja, to da sem bila kar strastna bralka. In to se potem smela kako obdobje, ko se je to zgubilo, pri nekaterih ljudeh se kdaj je zgubilo, potem spet obudi, ali je to bralska ljubezen za vse življenje? Mislim, da sem kar brala celo življenje, tako, mogoče kakšni obdobja, čeprav tudi med študijem, no, mislim tudi v literature sploh, potem pa med študijem v Parizu gledališke igre mogoče malo manj. Če tudi ravno tam sem posegala po francoskih avtorjih, po francoskih knjigah, ne, da sem ohranjala tudi jezik pri življenju in ko sem šla v Pariz, ker sem šla seveda v Pariz literarnim znanjem jezika, vem, da so se moji prijatelji francozi valjali kot lep od smeha, ne, ker bi, ne vem, take literarne izraze se uporabljala za banalne stvari, ne vem, če znate francoska, ampak ta beseda vicissitude, ne, to kot bi rekel, ne vem, nekaj se mi je zgodilo, pa bi rekla nevšečnost, pa tako. No tako, jaz sem zelo literarna. Maja, poleg tega, da si igralka, si tudi pisateljica, tudi od gledaliških igr do romanov. Že šesti je ženska drugje, ki je med deseterico nominirancev za letošnjega kresnika. In bo klepajo danes samo za vas 20 evrov. Po posebni ceni, posebno po pustu, bomo potem rekli tudi še kaj o tvojem romanu. Poleg tega pa tudi prevajaš, kako gre to vse v eno življenje oziroma kako so te vse te plati tako intenzivnega ukvarjanja s knjigami tudi poklicale? Meni se pa ne zdi, da je to tako veliko, kako se mogoče drugim zdi. Ne vem, eno se prepleta z drugim, ker seveda ne počnem vsega naenkrat. Zdaj že dolgo nisem prevajala, tako da je to... Z katerih jezikov se prevajaš? Italijanščina, francoščina. Ker sem diplomiran romanist, tako da to mi je bil poseben izziv. Tudi srečo sem imela, da sem sama ponujala kakšno knjigo in da sem se potem v tem mojstrila. Potem pa pride obdobje gledališča, ko si spet angažiran v gledališču, pa igraš, pa pišeš pa za gledališče, ker se ti zdi, da mogoče pa ne nadiš teksta zase, ker vemo, da za ženske ni toliko besedil, pa si napišeš monodramo, tako, no, skratka, eno z drugim. Tako nekako kolobari. A je bilo to vprašanje? Ja, ampak mislim že pri razmišljam, s katero knjigo bi začeli, pa sem zdaj domislila, da bova začeli kar mogoče z najbolj priljubljenim avtorjem naših omizij, namreč največkrat je zastopan in se nikoli vsakič ga drugače naglasimo. Včasih mu rečemo Alejandro Hodorovski, včasih Jodorovski, ti mu praviš Žodorovski. Tako kot tudi v Parizu so mu tako, on pa sam sebi H, ne, Hodorovski. Ne vem, jaz, mi smo ga pač zmeraj klicali pravzaprav Žodo, ne, tako kot so meni rekli Maža, ne, tako je bil on Žodo in Žodorovski, tako da jaz kar naprej lajna ta Ž, ne, tako da mogoče danes bomo ustvarili malo tako čudno atmosfero med H in Ž. Ampak ja, Žodorovskega... In Maža je spoznala Žodorovskega v Parizu. To se tam naključila. Mogoče, če poveva mečkano ozadja, ne. Ti si študirala v Parizu na sloviti šoli Lecoq. Kako te je tja poklicalo za tiste, ki še ne vedo te zgodbe? Čeprav ti praviš, ko so se pogovarjali po telefonu, joj, sem že malo naveličana govoriti o tem, ampak mislim, da nam je vedno. A to povem pa kar v francoščini. V bistvu, ja, zelo preprosto, če te ne sprejmejo pač domači akademije, pač iščeš, ne, ta strast je bila tako živa in močna, da sem potem iskala naprej možnosti, priložnosti in ker sem sodelovala v preteklosti z Sandro Mladenovič in Branetom Završanom, ki pa se dobro poznamo, oba Lecoqov, Lecoqova pravzaprav Brane študent, Sandra profesorica, sem rekla, zakaj pa ne bi šla kar v Pariz, ne, to je bil tako, ampak to je bilo, ne, in sem bila tudi sprejeta in opravljala spite in potem selekcije in tako naprej, tako da sem pristala v Parizu, v prvem letniku je bila moja sošolka Marijan Kosta, tudi ona zaljubljena v gledališče, sošolka, ki je pa potem po prvem letu pustila šolo, je šla v druge vode,
No in je med tem v teh drugih vodah spoznala Žodorovskega in sta postala par. No in se je potem začela tudi Marijan ukvarjati s terapijami in z prosto psihomagijo, z razstavljanjem družine in tako naprej. Napisala knjige in ostali so v kontaktih in potem me pač povabila enkrat v Pariz in sem prišla v Pariz, kjer sem tudi spoznala Žodorovskega. In to je bilo prav zanimivo na ključje. Jaz sem tak nadzor freak, ne. Drugače vse moram biti urejeno, natančno in tako. Ampak takrat sem enemu prijatelju, ki bi naj posodil stanovanje, napisala, zdaj se bom zmislila, da pridem 13. aprila, priletela sem pa 12. aprila. To se je pač zgodilo, to krasno na ključje. In sem prišla sredi Pariza zvečer, nisem imela kje pospati, seveda Marijan je imela telefon, poklicala in rekla, ja, pa pridi k nama. In sem šla lepo direktno k njim in zelo je pa spoznala Žodorovskega, ker bo sicer je bil malo nevoljen, ne, kaj pa zdaj ta ena, ki je, ne, moti naš mir, ampak je bil, no, tako je bilo zanimivo, so se malo pogovarjali. Ampak najbolj zanimivo pa je bilo to srečanje z njim, kaj ti, ne vem, vsi ne vem, koliko poznate njegovo delo. Slovenščino imamo zdaj prevedeno in psihomagijo in učitelj in čarovnice. Ti si prinesla v francoščini še Meta Genealogy, ki je tudi v angleščino prevedena, ne? Če, ja, celo konzorcijo sem jo videla v angleščini. Tako da, ampak mogoče, če nam kar ti ga še malo predstaviš, tvojega vidika, sicer kultni režiser in vse stranski življenjski mag. Ja, in zelo zanimiv človek, več plastena, ne, tako umetnik, lahko rekli zdravitelj, medicine man, kot on sam pravi, norec. Leandro Žodorovski se je res ukvarjal z različnimi stvarmi. Seveda tale prvi bazen njegov je umetnost, ne, je film, je pisanje. In paralelno je gotovil, ne, da skozi umetnost se lahko zdravimo, ne, oziroma postajamo to, kar smo. Tle smo ga že prej poznali kot kultnega režiserja s filmi El Topo, Santo Sagre, Montanja Sacra. To so res taki zelo zanimivi filmi. Malo kdo pa je vedel recimo, da tudi piše, ne? Recimo Sintereza, Tereza se je izila en roman, potem so zenovske zgodbe, ko se je z tem zenovskim učiteljem že bil takrat nekdo. Tako da je zelo drugačen, drugače pa tudi tarotolog. In pravzaprav to njegovo neko teorijo, psihomagija, kot jo on poimenuje, ta način, tehnika zdravljenja ali terapija, kakorkoli bi temu rekli, sloni na branju teh marsejskih tarotov. Napisal je tudi Bois du Tarot, torej pod tarota, eno zelo tako obsežno študijo, kjer se ukvarja simboliko marsejskega tarota in je zelo, zelo zanimiva stvar. Nekoč, nekje bom to prevedla, upam, ampak res neverjetno, ne, v tem raziskovanju. In no in v Parizu je imel vsak teden, enkrat na teden, pa mislim, da zdaj tega nima več. Zdaj pravzaprav to predal svojemu učencu. Se zdaj on sta že kar, že 90 let, ne? Mislim, da je že, ja. Mislim, da je že. In, no in je imel v 12. okrožju v nekem kafeju, v nekem baru, je imel vsak torek ali vsako sredo srečanje, si lahko prišel k njemu, kjer ti je prebral iz tega marsejskega tarota, si imel postavitev tarota in ti je predpisal en akt ozdravljenja. To je pač njegov način, ugotovil je skozi vsa ta leta, ukvarjal se je tudi s psihoterapijo, z geštaltom, torej to je vendar en zelo izobražen, globok človek, ni to nek, kaj bi rekli, novodobni šlogar, ne, kaj bi rekla temu, pa dejansko s svojo intuicijo in znanjem je nekako znal nagovoriti te ljudi v stiskah, ko so prihajali k njemu po odgovore. In jaz sem prisostovala na enem teh njegovih srečanj, na katerega je drlo ogromno ljudi. Če si želel, da ti prebere in ti da eno nalogo, ne, si moral seveda priti že ob 3 popoldan, kupiti kavo in si ob tem, ko si kupil neko pijačo, dobil številko. Torej, ta pot ozdravljenja po njegovem se je začela že in nikoli ni bilo nobenega naključeno. Jaz sem bila tu na tem njegovem branju in ravno prej sem se ne s tem pogovarjali. Danes, ko sem odhajala od doma, sem se ponovno spomnila tega dne. Vrnila sem se v Pariz leta 2000.
Torej, 97. sem prišla iz Pariza, leta 2000 sem šla pa nazaj k Marijanu na obisk. In takrat sem bila kar v hudi stiski, ali ostati doma tukaj, ali se vrniti v Pariz. Nekako, res čutila sem globoko, globoko povezano s Parizom, s tisto atmosfero. Želela sem napredovati. In tukaj v Celjskem gledališču, kjer sem se zaposlila, sem čutila, da krnim, da ni to zame prostor. No in potem pridem k temu Žodorovskemu. Vedel je, da sem Marijanca, ne Marijana, ampak ni pa kaj dosti vedel o meni. In je tako odprl te karte in je rekel, s tistim norim čilenskim akcentom, francoščina s čilenskim akcentom, mi je rekel di mula, ne tako. No, pa sem pa rekla, jaz ne vem, kam naj grem, ali se vrnem v Pariz, ali kaj, pa rekel, pa odkot pa si, ne. Ne, niti to ni vprašal, tako je pogledal pa rekel, ti prihajaš od nekod, kjer se je še zle začela transformacija, neka tranzicija, ne. Ok, plus. V redu, res je. No in potem je rekel, tako je, kjerkoli boš, ne bo nobenega problema, ampak jaz ti svetujem, da se vrneš domov, napišeš komedijo, jo postaviš na oder in potem si svobodna in si osvobojena. Lahko pa prideš tudi v Pariz, ampak se boš morala preživljati s krenarjenjem in boš 30 let več porabila za to osvobojenje. Ok, to bo res piso, ok, da grem jaz nazaj pa to komedijo napišem. Ampak jaz komedijo nisem napisala v čisti obliki do zdaj. In premjera je 6. aprila. Wow. Tako da, zdaj, danes so se mi še ne slike. Tako da, lepo vas pozdravljam, jaz bom v Pariz. Zdaj sem osvobojena, tako da zdaj si pa sploh lahko kjerkoli. Ja, ampak ni zanimivo, da mi je zdaj tle lepo. Pred dvema letoma sem bila v Parizu, dobila sem štipendijo tromesečno in sem rekla, kako lepo grem domov, ampak sem dojela, da Pariz ni več moj dom. Da tam ne sodim več, da je ta lekcija zaključena. In to je ena zanimiva, mogoče, da razložim, kako zanimivo deluje Žodorovski. To so pasti, ki jih pač poznali na nek način našemu nezavednemu, pasti v pozitivnem smislu. Tukaj opisuje v psihomagiji en primer, ko je prišel en gospod k njemu, oziroma k Pakiti, k njegovi učiteljici, in je rekel, jaz se bom ubil, zato ker postajam plešast. In tega ne morem prenesti. Torej, res je imel ta gospod samomorilske nagnjena in ta Pakita, da je pogledala in je rekla, gledajte, jaz pa imam zelo zdravilo. Naberite kilogram podganih iztrebkov, dreka, podganega dreka in ko ga izberete, se pač polulajte s tem in to premešajte in si namažite večkrat glavo in lasje bojo začeli spet rasti. In seveda, ok, ni glih fajn, ampak je začel zbirati te iztrebke in ko je začel izbirati, je videl, da teh iztrebkov tudi ni tako lahko dobita. In je to potem cel proces bil, torej kako pride iztrebkov. Našel je enega prijatelja, ki ima vezo v laboratoriju, kjer so bile podgane in ga je prosil, če lahko zanj zbira te iztrebke. Ampak dokor ti nabereš kilogram iztrebkov, to tudi traja in je to bil cel proces, torej nek akt, neko delo, skozi katerega je moral iti. In ko je on to odbil, te iztrebke, se polunil, ko je to pogledal, ko je zmešal, je rekel, pa se meni je čisto v redu, da nimam las. Torej, v njem to... Tukaj je javno, da neko masko spojo štukarni iztrebkom. In je plešamo s blagoslovom. Hredi sem umor. Ne, pravzaprav se je prerodil na ta način. In to je ta mojstrskost tega Žodorovskega, ki nekako je ugotovil, pa to vemo vsi in pač tudi terapevti vedo, da se mi skozi nek racionalni, intelektualni del lahko ozavestimo, govorimo o naših senčnih plateh in tako naprej, ampak glavno je, kako nasloviti svoje nezavedno. In nezavedno naslavljamo skozi simbol. Jezik nezavednega je drugačen, govori drugi jezik, od tod tudi karte, od tod potem tudi postavitev družine, kjer gled skozi telo se nekaj zgodi. In ta proces, ki mislim, nekoliko mesecev je trajal teh iztrebkov, da je on v tem času šel aktivno skozi svojo travmo, vedel je, da ima zdravilo in že to, da je vedel, da ima zdravilo, najbolj še to potem.
In takih zgodb je bilo veliko, ne? In je veliko, zato je ta knjiga, v tej knjigi je tudi veliko v meta genealogiji, v psihomagiji je pa bolj intervju, kako on deluje na različnih področjih. In jaz mislim, da ker imava danes, ker sva ravno s tem začeli, da bi lahko danes odlomke iz knjig brali tako, da se nekje odprejo. Tako da jaz bi ti kar dala psihomagijo, pa da se ti nekje odpre. Kaj pa, če ima kdo od vas kakšno vprašanje? Lahko tudi že v mejske vprašanje. Ne, vprašanje, ki bi vas zanimalo za vašo življenjsko pot. A, ja. Pa ne, že bo super. Super. Ja. Jaz bi se ljubom. Jeden? Ma, jaz kot račun, da povete, ja, veš, kot da jaz predajam priložnost drugim. Ok, ok. Ima kdo kako vprašanje svoje življenjsko pot? Lahko si pa potiho postavi za vprašanje. Potih si postavi vprašanje. V šifra. Če ne, bom govorim, se lahko se vjeti, kaj se vjeti. Ali šli se kaj se vjeti? Ne, ne, življenje samo odloze. Pa tako je, recimo, imam eno vprašanje, ali to, kako zdaj ravnam, se bo izkazalo za pravilno ali totalno napako. Ravnaš ali ravnam? Tako kot ravnam. Ja, ja. Hvala lepa, se upravičujem, ker ta vprašanja mora biti vedno prvoosebna in čim bolj... Ja, sve so, sam ti nisi dobro slišala. Tako ravnaš? Ne, ravnam je rekla. Lahko se pa upravičujem. Ja, ja. Do sem je že prišlo do š. Ne, ne, sej, se vedem, da najbolj zanima jaz. Leče. Ja, že dorosti nekaj nekaj povedal. Moja edina rešitev je bila, da se zbudim. Zato sem se blazno trudil izstopiti iz san. Vse dokler nisem začutil, da se izglobim, dvigam proti svojemu telesu, za katerega se je zdelo, da leži na površju. Združil sem se spet s svojo lupino in se zbudil. Taka je bila moja prva izkušnja in odkrito rečeno, zdela se mi je grozna. Da vam to kaj pove? Vse. Super. Smo bili priča psihomagičnega dejanja v živo. Jaz moram reči tudi, da njegove knjige tako uporabljam, da kar ki odprem, kar imam kako vprašanje. Pa še kakšne druge knjige tudi. Maja, imaš ti tudi s knjigami kakšen tak ritual? Jaz sem tudi rada ta naključna odpiranja knjig, zato ker se mi zdi, da tako kot prihajajo filmi, ljudje, knjige, ko greš v knjižnico kar na pot, zakaj ne bi potem kar knjiga odgovorila na nek način kot orakelj? Zdaj, če pogledamo vse te orakeljske tehnike, ne, ali pa I King, ne, ki ga recimo omenja, ki se tudi Jung ukvarja z njim, ne, tam tanja teh kamenčkov in karkoli, da se pravzaprav vse razporedi v neko geometrijo, ki zrcali našo trenutno notranjo psihično zgodbo in sam je vprašanje, kako to preberemo. Ne? Kako potem interpretacija je tista, ki je pa po mojem ključna. Ne? Ampak sem mislim, da se vsak pri sebi zna najbolj odgovoriti. In da pravzaprav tudi Jodorovski in vsi zdravitelji, tisti, ki so dobri zdravitelji, pravi zdravitelji, pravzaprav nas, nihče nas ne more ozdraviti, sami lahko to naredimo. Oni nas lahko samo mogoče vodijo po poti, da se vsej dotaknemo ali pa najdemo nekje nek vzvod, da neko nitko ali pa vrata, da vstopimo tja, ne, kam se mogoče nekaj naredili, pa to ne. Tako da ja, rada se poigram včasih s tem. Kakšne odnose imam pa, jaz s knjigami sem prijateljica, tako čeprav, če pogledate moje knjige, so vse popisane, pomisane, tako da ne vem, kaj si knjigo s tem mislijo, ampak... Mladi so veliko bolj srečne, kot so postavljene na kje nekaj neki polici, ja, ki se na njih nabira prah ali pa samo prah z njih prišel. Meta genealogi, pa imam idejo, da mogoče tudi nekje odpremo, kako odlomek, da ga ti prebereš v francoščini in potem nam še prebereš, da bi postal sijajno knjiga, ki je še nimamo v slovenščini. Ampak mogoče, čeprav tukaj notle se mi je zdelo, ker sem danes šla samo vod, ne, to je ta popisana knjiga, pa da jih berem, ne, na obroke, vidite, tle se enkrat ustavilo, no, tako, to so ta, jaz jemljam te knjige tako kot malo kot Biblija, ne, tako občasno jih jemlješ, pa ponovno jemlješ. Zdaj sem se spomnila, žal pokojne naše Metke Kačovčeve, pa enkrat rekla na intervjuju, da prebira knjige in potem čez par let vzame kakšno knjigo v roke, in reče,
kako pa ta knjiga zanimiva, zakaj pa nisem prej prebrala in potem ugotovi, da vsi te opaske in črtice so njene, torej da ta knjiga že prebrala in da so se nekam naselile globoko vanjo in da jih potem moraš še enih prebrati, zato ker mi se spominjamo in najbolj še potem drugače prebiramo, ne najbolj sigurno. Tako da ja, ne vem, kaj je tako mogoče. Prebrala, kaj je rekel Jung. Leta 29. Skoraj 100 let bo. 90. L'intellect est effectivement un ennemi de l'âme lorsqu'il a l'audace de vouloir capter l'héritage de l'esprit, ce dont il n'est capable sous aucun rapport, car l'esprit est quelque chose de supérieur à l'intellect puisqu'il comprend non seulement celui-ci, mais le cœur. Donc, tu as résumé? Tu sais. Jaz nisem nič, ampak bi pa to lepo zvenilo, tako da se priporočam za prvo. V bistvu tako, ne, intelekt, kaj bi rekli razum, ne, kaj intelekt najširše gledano, je pravzaprav sovražnik duše, kaj ti hoče na nek način jo zapreti. Zato ni nekaj pavlja so zapravljala, kar česar pač ne more narediti, nemogoče je, kaj ti duša. Duša je nekaj, kar je više od intelekta in viski kompono se mu se visi in zaobjema seveda vedenje in zvedenje v nekaj srca. Kod intelekt pravzaprav tako samo parcialno razume dušo in srca. Kako pa ti to, se mi zdi, da je to tudi neka mogoče filozofija, pogled na svet, ki je tebi osebno zelo blizu. Kako gledaš ti na to razmerje, kako čutiš srce, kako se izraža modrost mogoče tudi skozi telo, skozi gledališče, skozi psihodramske tehnike, kako kako pravi že Hodorovski, se znebimo te trdovratne navade, da nismo mi sami. Najprej prva stvar, ki je tako, se mi zdi zelo zanimiva, ko sem pred 15-20 leti spoznala na reiki, sem hodila k enemu gospodu in je delal te terapije. In takrat sem bila strašna, nesrečno zaljubljena, sve ne vem, kdaj nisem bila, ne, sveda to nesrečno se ne bilo, jaz drama prije rabila pač materijal, ne, za literaturo in ne, se hecam, zdaj imam ta distanco, ampak takrat je bilo kar hudo in on je meni delal pač te reiki in energetsko neko čiščenje, rekel, Maja, tvoje srce je zaprto in so, kako zaprto, če pa tako čutim in trpim, je rekel, a veš, mislim, da ti čutiš in trpiš z ledvicami. To se mi je zdelo strašno zanimivo, na začetku sem se zelo, mislim, malo sem najeznana, ampak kasneje sem razumela, da najbrž ta srčna odprtost, mislim, da telo, malo katero organ znotraj, deluje tako, da pa premalj karkoli jezo, strahove, tako naprej, malo si kje. Zdaj pa, ker se tiče tega srca, malo ti se boš zelo strinjala z mano, zato ker te tvoje čudovite pesmi, srčnice, če sem prav povedala, so srčnice. Jaz mislim, da je časa, da se ne bojimo intelektualci omenjati te besede srce, srčnost, da to nekaj časa se mi zdi, da je bila to beseda, ta beseda in sploh to stanje srčnosti nekako izrinjeno na neko diskreditirano bi rekel, Tim Marx, da nisi intelektualec, če pač omenjaš to, ali pa bo predaj bi rekli, da ta intelektualec je srčen. To je bilo pač mogoče za plebejce ali pa za take preproste ljudi in barke. To je pač, ne vem, to je gonilo seba, odpira, nekaj pomeni, ne vem. Ne vem, nikoli jaz mislim, da bom zares vedela, ha, zdaj imam pa srce odprto, vse ne moram vedeti, kako pa ne vem, razen če bi ga lahko zračunal. Ampak ja, jaz mislim, da vse te stvari nas modrijo in nas pravzaprav, da smo tu na tem svetu zato, da odpiramo to srčnost in da je zdaj res napočil čas tega, da se k temu vrnemo. Kar ne pomeni, da bomo izgubili neko intelektualno moč, kar ne pomeni, da ne bomo kritični, kar ne pomeni, da ne bomo imeli, ne vem, da ne bomo intelektualno
na visokem nivoju, da ne bomo brali več Freuda, Lacana, ne vem kaj še vse, ne? Ampak pomeni, da si srčen, ne? Da si odprt, da si dojemljiv, da si čuteč, da ti to ni tuje. Ne? Mm-hmm. In zato berte zadnjo knjigo Mance Košir, pesmi, ki se res globoko dotaknejo človeka, ki so očiščene vsega. Ne? Mm-hmm. Očiščene so vsega in bodo direktno tja, ko moramo reči. Hvala, Maja. In ta pot je v bistvu pot, ki se omenjala Freuda, Lacana, ne, ki je bliže jungovski psihoanalizi, tebi tudi so, preci, brali smo tudi iz Žodorovskega, kaj je rekel Jung, ne, in tudi si se srečala oziroma prevedla, se pravi, bilo intenzivno srečanje, pomembno knjigo, Linde Schirse, kako so Leonard, ranjena ženska, modeli in arhetipi v odnosu oče-hči. Kako si pa s to knjigo? Bom prevedla, prebrala iz spremne besede Gabi Vogrinčič. Avtorica prepleta osebno zgodbo deklice, hčerke in ženske, ki je zasovražila očeta potem, ko jo je najprej očaral in nato zapustil, zgodbami mnogih hčera in očetov z dramatičnimi sanjami, pravljicami, miti in legendami, tako da njena zgodba postane skupna zgodba. Možna skupna zgodba očetov in hčera, zapisana v jeziku Jungove psihoanalize. Skoraj divje prepletanje izkušenj bolečine, raziskovanja in sanj, od ženske večne deklice do ženske amazonke, se v nečem dotakne vsake od nas. Tako sem ranjeno žensko brala kot skupno zgodbo, zgodbo, ki nekaj pove vsaki od nas. In jaz sem zelo hvaležna tudi Gabi, da je pospremila to knjigo in bila pripravljena napisati to spremno besedo. Gre seveda za strokovno delo, ne? Ni leposlovje. Če tudi avtorica Leonard Schirse poskuša na nek način kategorizirati te vzorce, skozi optiko, ne, te psihoanalize, in, ampak kar je najbolj zanimivo, da je ta knjiga tako zelo berljiva, kajti uporablja pravzaprav zelo konkretne primere iz filmskega sveta, iz literature, iz poezije, in to se mi je zdelo zelo, mislim, sploh ta odnos oče-hčija, ne, moj oče je bil čustveno odsoten in me je to kar dolgo naseljevalo, to vprašanje oče-hči. No, imam pa prijatelja Giovanni Fuzeti, on je tudi lekokoc, gledališčnik, režiser, tako naprej, in on je tak knjižni moj in kadarkoli sem šla k njemu upadoval, ker sem tudi učila gledališče, mi je tako zmeraj rekel, leči, ko je isto, mi je tako med tem knjigami, in potem je rekel, in to knjigo tvoji moški mora dati. To boš ti prebrala, ampak moški morajo to brati, da bo razumeli žensko. Ne? A res? Tako da je, ker se dejansko, no, ta knjiga je res ena zelo zanimiva, no, te vzorci, ne, amazonke, te, ne, kako se ženske, amazonke, mučenice, večne deklice in tako naprej. Seveda tudi opisuje te postopke ozdravitev, ne, kako je ona kot terapevtka se do sebe najprej morala pogledati na znotraj. Fino pa je to, da seveda ta knjiga ne govori samo o ženskah, ampak govori nasplošno tudi o situaciji v našem svetu, o družbi, ne, ki je mogoče zelo patriarhalno nastrojena in tudi o moških, ne, ker ta razdelitev se mogoče lahko tukaj nekoščen zmizi tako fin, danes sem odprla na ključno, mislim, da mogoče, če vas zanima se. Ja, ne, zelo. Najbolj. upam, da sem to zdaj označila, če ne, pa... Evo, jaz sem se jo že rezervirala, veš? Zdaj je v knjižnici, super. Mislim pa, da je tudi še naprodaj, sem. Ja, recimo tako, govori o tem, sicer to je poglavje, ko govori o žrtvovanju ženskega principa, ne, glede na to, da imamo anima, animus, ne, kako se je to, recimo, kako dosti, kar tako ženske kot moški v taki družbi, kjer zahteva od nas, ne vem, to aktivnost, intelektualnost in tako naprej, se pač ta del zanika in zelo lepo razčleni tudi Ifigenijo, ne? Ifigenija, starogrška drama, tragedija, kako Agamemnon žrtvuje svojo hčerko zato, da bi njegove ladje, ne, dobile spet veter v jadra. No in potem razlaga še celo Ikinga tlele, ne, Iking je pa stara
kitajska knjiga oraklska, ne, zbirke modrosti kitajske, no, ampak kakorkoli. Moten odnos med moškimi in ženskimi principi po Jungovi psihologiji lahko obstaja tako v vsakem posamezniku kot med različnimi individumi. Vsaka ženska nosi v sebi tudi moško plat, ki je pogosto prikrita v podzavesti psihe. Analogno ima vsak moški v sebi žensko plat, ki je prav tako nezavedna in pogosto nedostopna. Cilj osebne rasti je ozaveščanje o tej nasprotni plati, njeno vrednotenje in zavestno izraženje v ustreznih življenjskih situacijah. Ko je nasprotni spol sprejet in pravilno vrednoten, postane vir energije in inspiracije, ki dovoljuje ustvarjalno zvezo med ženskimi in moškimi principi v osebi sami, ter odpira možnosti ustvarjalnega srečanja med moškimi in ženskami. In seveda potem nadaljuje, da to velja tudi za družbo. Ne? Tako da jaz močno upam, da se bo Ministrstvo za kulturo Anima pojavilo. Da se bo to odprlo še komu. Tako da in seveda iz teh neravnovesij, ne, kot pravi, se izhajajo vse te bolečine in izzivi, ki jih pač imamo. Ta knjiga me je res nagovorila. Ja moram reči, da je imela spet dolgo pot med slovenskimi založniki, ker so se vsi otepali. Tako dolgo, da sem potem vendarle naletela na Sofijo, ne, na založbo in je ta knjiga menda potem doživela tri ponatise in je še kar brala, tako da zdaj vidim, da je še celo rumena, kot sem jaz, ampak slikca mi pa ni všeč, zato ker smatram, da na knjigo Ranjena ženska sem ustrajala, da bi dali eno boginjo obilja, ampak sem se bolj odločila za trpečo žensko. Slovenca. Da, ja. Tako da jaz mislim, da najbrž hodijo inkognito v knjižnico, ne? Jaz, meni je bilo kar sam to v knjižnici vzeti in raje, no, to je še posledno pogled. Knjiga je tu in se mi zdi, da je prav, da pride. Po obisu vidim, da je tudi zelo izposojena vsako leto, pa se pravi kar nekaj let. In tudi skozi pravljice razlaga te arhetipe in ženske. In tudi ti si dala na seznam dve pravljici in pravzaprav še nismo imeli, napisala si mi Walt Disney, se pravi v Disneyjevi izvedbi, ja. Sneguljčico in Pepelko, se pravi spomnim, ne? Ja. Kako ste ti dve pravljici zaznamovali oziroma kako jo danes vidiš, mogoče tudi z vsemi temi znanji, ki jih imaš? No, recimo Pepelka, ne, kot ta Puella, ne, mučenica in tako naprej. V glavnem, te vzorci so tudi v tej knjigi zelo dobro opisani. Ne. Pravzaprav kar ena lepa paleta teh vzorcev. Mm-hmm. Moram povedati, da ko sem bila majhna, sva z bratom dobila te štiri knjige Walt Disneyjeve, oziroma paket, spomnim, da ne, oranžna, zelena, modra, rdeča. Vem, da tam, ko so bile živali so me res, te pogledaj živali, zato me je šlo na živce, tega nisem hotla. Postolovska, neka oranžna, tudi ne, ta modra s pravljicami in princeskami, to pa je bilo, ampak ne zaradi princesk, ampak zaradi čarovnic. Meni so te čarovnice ne tako všeč. Seveda me je bilo strah, tako sem vzela prvo in sem odprla, tam, kaj tako sem vedela. Zdaj po tej slikci pa pride ta grozna čarovnica in bolj... In sem se s tem igrala, ker se te čarovnice raz, mislim, da pri Pepelki, ne, je, tako je že v Sneguljčici je ta lepa čarovnica, ne, tam je ona, ko je grda, ne, no, ta lepo sem gledala, ta lepo. In sem se strašila in, ampak zdaj, ko to je tako smešno, ampak ko pomislim nazaj, ne, zakaj, se mi zdi, da najbrž to ena težnja, ki se je potem razvila pač v to mojo radovednost, v bistvu, iti v te senčne plasti. In to je tudi tisto, kar me zmeraj zanima tudi v moji literaturi. Mm-hmm. Raziskovati pravzaprav svetlobo in bolj ko greš v svetlobo, večja se tudi senca. Ne? Ampak te sence ne moreš zanikati, tam je in bolj jo moraš osvetljevati in mogoče več jo je. Torej nekako ta pogum moraš imeti. No? In se mi zdi, da sem se takrat izzivala kot otrok s tem pogumom, da sem gledala te čarovnice, da se to zdelo. Takrat, no, ena taka... zdaj to tako gledam, razumem. Jaz sem pa rada imela pravljice, me pa res, me pa begalo, ne, predvsem na koncu pravljic, ko sem mi starša brala in živela sem srečna do konca svojega, in meni šlo to na živce. Jaz sem hotla kar bila potem, ja, postala bila srečna, ne, mene zanima kar bila potem, ne. Tako da nisem se zadovoljila tako, ja, nisem se tako hitro zadovoljila, ne. Z
Zato pa zdaj pišeš romane o tem, kaj je bilo potem. Ja. izbrala pa si tudi patra Karla Gržana. In sicer kar njegova tule, ki je zalogaj kot glavno, ustanimo v suženstvo zakleti. Zanimivo, da tudi pater Karel Gržan pravi, da je rešitev za družbo lik modre ženske, ta starodavni arhetip babe. Ne kot babe v slepšalnem pomenu, ampak kot polne postavljene ženske. S čim pa je pater Gržan tebe nagovoril oziroma kaj dela takega v našem izboru? Ja, mislim, da sem ga menda manca prav pri tebi prvič slišala, že njegov način govora in je tako ljubeč in odprt, hkrati pa tako globok in tako argumentiran, da mislim, da je v tem času prav gotovo knjiga, ki tudi neke vrste Biblija, ne, kako prerasti vse to polarizacijo teh nasproti, vprašanje sprave in tako naprej na en zelo širok, globok, zelo človečen, zelo modr način to opisuje. Tako da je on en vir, neskončen vir modrosti, načitanosti, sploh na to vprašanje, ne, kako danes sploh naprej v tem času, kako naprej. Ne. Pri vseh teh, ta krematizem, o katerem on govori, ne, moč kapitala, ta franski boss, ne, vratom v celoziček markatorjev, kako naprej, ne, kako rešiti to, ta razkol. Ne. In se mi zdi, da skozi to njegovo modrost, tudi strogost, ne, na nek način, in milino, da me je zelo nagovoril. In da je to tudi ena izmed teh knjig, kateri se pogosto vračam. In je zelo počečkala. Omenila si hrematizem, ne, ona ima to odlično prispodobo v razliki med ekonomijo in hrematizmom. Torej, ekonomija je gospodarjenje v skupno dobro, naj bi bilo, ne, medtem ko je hrematizem, v bistvu pogoltnost in kopičenje zgolj v svojo sebično korist. Ne, tako da poziva k temu, da bi se vrnili k ekonomiji iz sodobnega hrematizma. Ja. Je, to nas prav gotovo čaka, jaz mislim, ali pa naše rodove, če ne, pač no in kaj. Kako ti doživljaš današnji čas in praviš, da nas prav gotovo čaka kot modra ženska, kot ženska, ki ima znanje tudi o, znanje simbolov nezavednega, kaj se ti javlja, v kakšnem času živi? Najprej so vsi v zgodovini govorili, da so v prelomnih časih, ne vem, kako se mi zdi, ne. Ampak ta čas je. Mislim, da sem rumeni bi rekla žuta minuta. Ampak vse vidimo, kam drvimo, no. Se mi zdi, da sploh res sem prijatelja srečala na ulici, ko sem sem prihajala in sva malo pojamrala glede kulture, ne. Recimo, če govorimo o umetnosti in kulturi, o kateri Žodorovski pravi, da je to pot ozdravljenja, pot, ki naslavlja človeka v te globoki tvarini. Ne. Ta notranja oklepljenost, to se mi zdi ta lep izraz. Ne. In če pač živimo v eni gluhi sredini, ki tega ne vrednoti, ki ne da pomena temu, mislim, na teh predvolilnih kampanjah v politiki, oprostite, jaz nisem niti enega slišal, da bi rekel, oziroma Luka rekel in kultura. Vsi ostali to, kot da je nek zraven okrasni, nek dekor, ki pač paše zraven. Ne. In dokler bomo pač v taki sredini oziroma volili tudi take ljudi, ne, ki nimajo posluha za to in pravzaprav nimajo ne samo posluha, niso niti ozaveščeni, potem ne vem, kam gremo. Na svetovno mislim, ne vem, se Kosovo je že marsikaj napovedal, ne. In najprej je to smrt Evrope in se bo treba ponovno nekje vzpostaviti, si mislim. Kdaj se bo to zgodilo, pa ne vem. In na to temo govori avtor naslednje knjige, Michel Houellebecq, in ja, njegova podreditev. Ja. Pravzaprav tudi v to smer, pa staco moli. Houellebecq, avtor, ki je zelo kontroverzen, nekaterim zelo ljub, nekateri ga ne prenesejo. Kako sta se vidva spoprijateljila, mislim, kot bralka in pisatelj? Ja, bi bom ravno zelo zanimiv pisatelj. Jaz sem ga najprej videla v živo v kino Šiška. Pred leti ga prišel kot gostujoči in je bil
strašno simpatičen, pa je v dobri koži, več je tako nekaj kontroverzen. Ampak ta njegova knjiga Podreditev, ko sem bila v Parizu pred dvema letoma na konvenciji zdravje, so mi že tam kolegi Francozi rekli, to pa moraš prebrati, to moraš prebrati, kajti Pariz dejansko v tistim letom, leta 1993, ko sem bila prvič v Parizu in zdaj, ko sem se vrnila, se je res zelo, zelo spremenil. Moj partner je rekel, ko je prišel k meni, da je to ni Pariz, ampak Paristan. V bistvu toliko je priseljencev, toliko je drugih, da pravzaprav se je Pariz strašno, strašno spremenil. Sprav s to begunsko politiko in tako naprej, mislim, da smo vsi, Evropa, Pariz in tako naprej. In ta njegova utopija, kakšna ne bi bila ta Evropa čez toliko in toliko let, strašno zanimivo izpisana, krati tudi razljiva način, ali pa odrešujoči do nekoga. Knjiga, ki so jo brali zelo politiki, jo se upravičujem. Zdaj je Olan rekel, da jo bo prebral, ker se v njej veliko to govori. Ja, seveda, pač govori o tem, to, kar je že Nostradamus napovedal, o neki islamizaciji Evrope, pravzaprav zgodba je o učitelju, o profesorju, o univerzitetnem profesorju, literature, rahlo, dekadentni fazi, depresiven, ni poročen, torej začne tako pravzaprav zelo naivno. Sprašuje se te osnovne vprašanje, kaj vsi so se poročili, imajo otroke, kaj pa jaz ima mlade ljubice na faksu in tako naprej. Torej, sprijaznen je s to z usodo, da bo pač do svoje penzije ponavljal ene vrsta predavanja, ampak pri tem se pa seveda zgodijo volitve v Parizu in zmaga pač islamistična stranka in se potem to čez noč postane kot neka apokalipsa. Zaključi se pa, no, ne smem povedati, ker bo se najbolj povedali, ampak dejansko neke vrste utopija je, romana utopija, kakšna bi lahko postala Francija. Tako da je predvsem provokativna knjiga, verjamem. In pa tudi kar ostra satira, ne? Ja, zelo. Kaj ti pomeni humor? Veliko. Humor, isto Mlakar bi sicer rekel, da komedija in humor nista državotvorna, ne? Tako da, sploh zdaj, ko sem delala politično satiro, tako da jaz sem zelo rada humor. Nekoga tudi imenujem, ali pa prijatelj reče, da imam rada tak črn humor, ali pa obišenjaški humor, ali tako zanimiv. Seveda tisti pravi humor, ne na ta hoj ladri, ampak dejansko humor, pravi humor izhaja iz ene globoke resnice. In vse, vemo, veliki komediografi pravzaprav oznanjajo resnice na malo drugačen način, tako da meni tako mora zelo blizu. Zato tudi pravi Mlakar, da ni državotvorni, če sploh pa če delaš politično satiro in se... To sem pa zdaj pred kratkim imela to premjero v Koroškem deželnem teatru in vas vse lepo vabim. Mislim, da bo na jeseni v Ljubljani gostovali, tako da ljudje, kar stojijo na koncu, ker so, mislim, bolj kako prepoznavajo naše politike. No, če pa sem se zelo nazaj držala, zgledovala sem se pa, nekaj prizorov sem dramatizirala iz knjige Slavka Pregla, Zgodje na dvoru kralja Janeza, pravzaprav gre za neke vrste butale. In žal moram ugotoviti, da pač te butale se niso nastavljile, smo zelo sodobni, aktualni, no, to bi se več ni. Tako da ja, humor je zelo pomembno, sem videla zelo pomembno, zato ker s tem ustvariš kot distanco način. Kaj pa z distanco na nek način pa tudi pravzaprav poglavljaš, to bi nekaj zadeva. Tudi pater Karel Gržan pravi, kaj lahko naredimo ali kakšna revolucija bi bila primerna, vsekakor ne nasilna kakorkoli, ampak da se tistim zgoraj smejimo. Kaj ti misliš o tem? Ja, to je tudi Kundera napisal, da edini način upora je pravzaprav, da ne jemljamo sebe in drugi tako resno. Da je to naš način upora. Se čutiš osvobojeno po komediji, ki si jo napisala, kot ti je napovedal Žodorovski? Ja, na en način res, ja. Kot za vsako stvarjo, ki jo končam in sem zadovoljna, da je dobila neke svoje bralce ali pa neke poslušalce, nek odmev, moram reči, da sem zelo zadovoljna. Predvsem, ko dobiš potem odzive ljudi, ko reči, aha, fajn, super, smo se imeli, pa tudi sama ekipa je bila izjemna, tako da ja, zelo malo. In
in odzivi prihajajo v velikih količinah tudi na tvojo knjigo Ženska drugi. Jaz poznam eno gospod, ki je zelo vdušena na to knjigo. Ne poznam jih več, ampak sem, sem prosila, mislim, sva se dogovorili malce, da boš povedala svojo bralsko izkušnjo z mojo knjigo. Ja, to je zelo zanimiva knjiga zato, ker govori o tem, meni zanimiva, ne? Ker tudi mene vedno znova najbolj nagovarja. Kako biti resnično ti to, kar si, ne? In ker tudi Hodorovski, pa mu rečemo še malo tako po špansko, ne? V bistvu z vso svojo psihoterapijo in psihodramo in sem želi sprovocirati, da iz nezavednega spregovori tvoja avtentičnost, ne? Da gre čez vse te vzorce in to. In tle nastopajo tudi ženske, ki se mi zdijo tudi vedno zanimive, zaradi tega, ker imamo ogromno romanov, kjer so moški glavni liki in so ženske, pač njim nekak, ne? Tle pa vodijo igro ženske, čeprav so lahko tudi tragične in gre za usode treh, meni je ta kuharca, strašno simpatična, ne? Ja, prva zgodba, ki pa ni dovolj pogumna, da bi se uresničila prek pisanja, ker je njena sanja, ne? In se tudi zelo popesnika, seveda v koga pa naj se in tako. Skratka, zelo domače je bilo to branje. In potem druga zgodba, ki je bila meni precej grozna, Ute, ne? Ki jo je mama tako sterilizirala, da sploh pravzaprav sebe niti slišala, ne? In se je poročila z nekim strašnim tipom, debelim in nagnusnim, ampak ga je prečitala, da to bo pa dobra partija, ker ima denar, ne? Pogrebni zavod. Ja, in on pa potem še pogrebni zavod, tako da še nastopa malo premišljevanje v smrti, ker mislim, bo nikoli zabravica, da se zavedati svoje minljivosti. Pa tudi pri njej pride pol do enega razvezanega procesa, ki nam uliva neko upanje. In pri tretji zgodbi sem pa jokala kot drž, ne? Ker se meni redko da zgodi, da bi se razjokala, ker sem tako dobro razumela, kako je narobe, če imamo družinske skrivnosti, če se ne zavedamo, da te travme naših staršev, naših starih staršev potujejo od nas na otroke in da otroci pravzaprav biti ne vejo, kaj je tako grozno, ne strašno. Ampak tudi tukaj, ne, ni na ključi, da pride ta pisatelj, bolan in tako naprej, ki je njen sorodnik, da ne bomo vse povedati. In potem je tako fantastičen veliki finale, ker ona je prevajalka, in prevaja en film in najlepne sploh neha govoriti to, kar je na filmu, ampak začne govoriti to, kar je v njeni duši. In to se mi zdi super, če se enkrat to srce tako odpre, da spregovori, ne glede na to, kje je človek, a je sploh situacija prava ali ni prava, ampak za bralca je seveda prava, ker se tudi sam mora, ker je naslovljen v bistvu s temi zgodbami. In moram reči, ko smo knjigo predstavljali na Čajanki v konzorciju, sem povabila Mirana Možino in takrat sem se zavedala, da je to že drugič, da sem spet dala vizavi dragi Maji, prvič ob knjigi o očetu, ki me je tudi izjemno presunila, tako da se ne čudim, da si ti to prevedla, ker je to tvoje gradivo, tvoje dušno gradivo in strokovno gradivo in pisateljsko gradivo na vse zadnje. In je bil tudi psihoterapeut ob tebi, kjer je že bil se... Perko. Ja, točno. Perko, Andrej Perko. Ne vem, če je tako senzibilno prebral tebe, kot te je prebral Miran Možina, ki je prav naredil bolj eno tako briljantno analizo. In ta opis teh karakterjev, teh značajev, teh vzorcev, ki ti delaš to tudi prek znanja o Jungu in drugih, psihoterapevtskih šolah, je tako zdravilno, kot Hodorovski pravi, literatura lahko je. Ker
če beremo tako dobro napisane knjige in tako predstavljene značaje z njihovo predzgodbo, ne? Mama, oče, mama, kuharca, oče, ne vem kaj in tako, pa še recepti so vmes, ker vam jaz tako rada, se pravi, da se nas ta roman Stkan iz treh novel dotika na vseh čutilih, ne? Na telesnem, seksualnem, okusnem, bomo imamo še čudovite recepte, ki jih lahko tudi uporabimo in skuhamo, tako kukaj, tukaj notri piše, ne? Slušnem, glasba, ne? Vse v bistvu nastopa, tako je človek celovito zajet in res bere tvoja knjiga nas, če smo pogumni bravci, kot si bila ti pogumna piska. Ne? In takih romanov ni napretek. Ne? Tudi tisti romani, kaj se ne bom imenovala naše na H, ki se ukvarjajo s svojimi travmami in tako naprej, se meni kot bratje, ampak to je moje subjektivno mnenje, ne spremenijo v nekaj, kar bi lahko odprli slehernika, ne? Ker je to pač njihov, ne vem, kakšen trip. Tukaj se pa lahko vsak ne dotakne, ne? In to je razlika med literaturo, ki želi biti umetnost, in literaturo, ki je različno umetnost. Hvala. Obljubljala te, ki je uspešno. Maja, koliko knjige, ki jih bereš, oziroma vse to, kar študiraš, vpliva, ko pišeš? To zavestno vključuješ, zavestno recimo, ko delaš neke like, proučiš potem tudi literaturo povezano z njimi, ali se to povezuje nekako bolj organsko, ne da bi? Bolj organsko. Mm-hmm. Mogoče Dino, recimo, misli name, kot je lepo knjiga Očetu, je bila sprva napisana res tako, izpoved, ne? Šele kasneje, ko sem z neko distanco to potem pogledala, kako bi s tem znanjem, ki ga imam, se mogoče sebe kot junakinjo, ne, na nek način postavila nazaj, zato da sem lahko te etape potem opisala. Ne. Mm-hmm. Tako da, ampak mislim, da nedvomno vse te stvari, ki verjam, da nezavedno potem vplivajo na moje pisanje, kot je Mira Možina mi je potem napisal, ne, se da zdaj piše za revijo Anima, recenzijo, ne, ki je napisal. Super. In me vprašal, a beriš kaj Kundero? Se kaj, joj, Kundero sem bila zaljubljena. In rekel, a si prebrala Življenje je druge? Tako me spomnila ženske ljudi. Se kaj, o, pa res, ne, nekje se ta, čeprav moram reči, se je naslov najprej pojavil pri meni v francoščini, Femme à l'heure, potem sem to prevedla v slovenščino. Ampak prav gotovo, da je nekje ta Kundera, v katerega sem se zaljubila že pred 20 leti, da je nekje najbrž bi se stala, ne? Ja. Tako da mislim, da je to organsko in da se potem to prepleta in da pobiramo, ne? Da srkamo povsoda, ne? Različne zgodbe. Mm-hmm. Take drobce, ne? Ki se nabirajo in potem pač buknejo nekaj krde. Kakšni drobci so se pa vam utrnili med našim pogovorom? Je kakšno vprašanje, kakšen komentar? Lahko tudi nadaljujemo z našo psihomagično sanjo in zastavite vprašanje, ki si želite, da odgovor pa še poveste, iz katere knjige. Skratka, vse možnosti so odprte, bi kdo želi, ok. Vprašanje, zelo samo govorim, pa slovenščina, pa kar se tudi v francoskem. Ste rekli, da zelo rada imate humor. Kaj pa mislite danes za ta politična korektnost? Je ta, ne vem, ubijet humora, ali pa, ne vem, kjer vsak se nekaj, ne vem, vredi v humor, se pošuti, ne vem, ogrožen. Mislite, kot korektnost skozi humor, to mislite? Politična korektnost. Politična korektnost. Da se ne sme več uporabljati. Da, cenzura humorja. Pa, v bas dola, vidno. Upam, da sem razumela, da prvi stak, ki je prišla pač na misel, recimo, če se vrnem temu humorju, razlika med humorjem in nadžaljenjem. To je velika razlika in se mi zdi, da tega se recimo, če gledam čist gledališko, dokot, kaj je še humor, kaj pa tisto, gremo že v žal, osebno žalitev, to se mi zdi neokusno. Recimo, ne. To zame ni humor, to je zame želi. Recimo smo imeli kaj ta nažaro, kaj so bi prodaje. In vem, tako so se, humorista se razlikuje tega, da takrat ti lahko dejansko narediš neko karikaturo
nek zelo spoštljiv način nekaj poveš, drugo je pa, da ti žališ. Ne? A je to, a sem, a v tem smislu. Kar se tiče pa mislite, politične satire kot humor, tukaj je prav tako, kot smo, ko sem napisala in naredila, mi ti z eno besedo ne nakažemo na nikogar, z ničemer ne omenjamo, ker se mi to ne zdi prav. Ne? Se je treba nad tem, tako kot so vseh dobrih komedijah, Molière iz neke človeške slabosti ali šibkosti mogoče ponorčuje ali kaj takega, ampak nikakor pa ne, ne ad persona, ne? To se mi pa ne zdi prav. A je prav, a se zelo želi? Tudi humor zahteva visoko etiko, pravzaprav. Etiko in tudi inteligenco, ne? To je pogoj za humor. Ne? Zdaj, ko smo ravno o humorih govorili, z momentu osebno se zdi težje v bistvu ustvariti dobro komedijo, ne, zdaj sem taka kreativka, ampak recimo, kakšno je tvoje mnenje, ki imaš pripravili tri tvoje knjige, te podatnice, mislim namreč, da ti je lepo, pa to se nekaj program za sreče. In bi rekla, da so v bistvu zelo različne, popolnoma druge poti tebe odkrivajo. Ne. Kako ti je kot ustvarjalki recimo pisati tako različne žanre, ali tukaj v bistvu za nek osebnostni razvoj, da si v bistvu prišla iz nekega obdobja ali po drugo obdobje? Kako se rodi v bistvu neka taka knjiga oziroma? Moje prebegam, ne, ljudi, zato ker se pravzaprav se nikoli zares ne vprašam, ne, reka zdaj bi pa nekaj, tak, nekaj novega, ampak najbolj še res obdobje tisto, ki mi narekuje tako stil, kot tudi vsebino, ne? Kot sem danes prebrala pri Dušanu na Šalotarju, ne? Ko rekel, jaz nič naprej ne splaniram. Razen, to pa moram povedati, pri 7 kg do sreče, sem pa dobila prej naročilo od ene hiše, so rekli, jo, mi bi pa imeli take pričevanja, humorna in tako naprej, se pa ne, jaz pa po naročilo ne delam, sploh pa ne humorna, jaz tega ne znam, skratka, tako sem se odlepala tega. Potem sem se pa vseeno lotila, ne? Se pa mogoče pa bi vseeno nekaj napisala, medtem je ta založniška hiša propadla in meni se je to zdelo tako lušno, ne? To pričevanje o igralskem svetu, kar tle imam veliko zapovedati, da sem potem ustvarjala veliko distanco do sebe in s humorjem, pa tudi s pikrostjo, ne? Zajadrala in končala ta roman. Tako da, kar se tiče pa humorja, recimo, če se vrne gledališče, ne? Zanimivo je, kako pri nas še vedno obstaja tale predsodek, da recimo drama, drama, tragedija, da so ta dva žanra, ki sta na višnji, da sta bolj cenjena, medtem kot komedija, neka tam žnjo kategorija, nekaj tako, ne? Če imaš ansambl, daš najboljšim igralcem drama, potem pa mogoče tisti malo bolj že znali nekaj narediti. Ne? Pravzaprav ni res obratno. Pravzaprav je obratno in komedija je matematika, ne? Je huda matematika, sploh pa na odru, to zahteva veliko discipline, predvsem, da ne padeš v to površinsko prvo šablone, na prvo žogo. Ne? In potem so res te vrhunske komedije, recimo Večno mladi, ne vem, če ste gledali to komedijo, musical Mariborske drame, je izjemna komedija, smeješ se cel čas, ne moreš se nekaj smejati, na koncu te pa tako prizadane, ne, prav ta vprašanje staranja in smrti se kar nekrat razgali. Jaz mislim, da je komedija je, mora biti tako močna, da se bolj ta kontrapunkt te bi rekel na muda sentimento tragico de la vida, torej te tragičnosti našega bivanja razkrije vse polnosti, torej ne, to je prava komedija. Ne. Tako da ja, ni lahko delati komedijo. Dejansko večji izziv, ne? Ker recimo šokiraš iz drama zelo lahko. Ne? Ja, jaz mislim, da... Nekaj take standardne teme. Nam je zmeraj govoril režiser Šeli Bauer, ne? Ki smo igrali recimo Vigronova, Malo Terezijo in potem smo bili vsi v tem nekaj mi rekel, ne, ne, najlažje je jokat na odru, ne, ne bomo tega delali, drži vertikalo, vertikalo. No, tragedija ima pa druge zakonitosti, tam moraš biti v vertikalje, ne. Torej, publika lahko joče ti ne. To so pač ene stvari, ampak ja, je težko narediti komedijo in če se spomnim našega velikega Jerneja Šugmana, ne, recimo velik mojster, tako tragedije drame, kot tudi komedije. Jaz mislim, da če se ti znaš dotakniti z tistega dna, potem lahko to lečeš to linijo. In zato je bil tudi tako dober komedijant, ne, v smislu, da je tudi komedija zelo dobro znal narediti.
vodi nekje v njemu, je bila ta podstat. No, se zato mi je zanimivo, ker si rekla, da rada raziskuješ te senčne plati človeka, recimo na vzven deluješ v bistvu zelo sončen človek, ne? Kako potem to, te dve nasproti... Ja, vse to sem, da še masi kaj upano še kaj odkrila, ne? Ja, kaj. Vse mi smo vsi, da nosimo več plasti v sebi, ne? Ja, če svetlove več sence se vidi, ne? Ja, ja, rekla. Ja, skusi začela. Potem bi jaz tale formalni del zdaj mogoče počasi zaključila. Draga Maja, najlepša hvala, da si nas popeljala v svoje bralne svetove. Se mi zdi, da je tudi iz njih, ker zdaj povej mi, kaj bereš, povem ti to si, ne? Zdaj bi videla to sve. Ja. Kaj se kaže iz knjižnega izbora, se mi zdi, da tudi veliko zelo različnih odtenkov. In od zanimanja za človeško duševnost, velik kreativni potencial, ne samo kreativni potencial, ampak živo živeta ustvarjalnost, tako bom rekla, zasidrana v zelo velikih globinah in potem ki grejo vse od politične satire do romanov, ki nas pripeljajo do solz, do pogleda v to, kako bi lahko kot družba se preobrazili in transformirali. Tako da bi rekla, da od svetlobe do sence in od najbolj notranjega do družbenega, vse te spektre nekako na fascinanten način združujejo tudi tvoje knjige. Tako da, dragi bralci, mislim, da imamo spet kar pošten zalogaj, ki bomo brali ta mesec ali čez poletje ali kadarkoli vas bo poklicalo. Zahvaljujem se vam, da smo skupaj preživeli čudovit večer. Ponovno se vidimo 7. junija, od takrat vam želim veliko zanimljivega branja in kot bi rekel Žodorovski, bodite čim bolj, kar ste. Hvala. A še enkrat mogoče povabila, ker z nami komijedrt založbe Boga, tako da če želimo se lahko, bi rekli se, nagradile s knjigo, a ne? S knjigo se nagradimo in... A pa podarite komu. In še podpis dobimo. Tako, tako. Če želimo. To so recepti kuharski, tako da je zelo, kako se reče temu, praktična knjiga je, no, tako. Hvala še enkrat, hvala vam, da ste. Zdaj, pisao vprašanje na svojo vašo satiro. Ja. Kaj ima slovo? Norci. Norci. In bo na jesen, bo, to je prizoril Koroški deželni teater, in bo na jesen v Ljubljani. Mislim, ne, to bo Šentjakobsko gledališče, ja, oni so odkupli za njiho abonma, tako da mislim, da pa ne vem, je pa zanimivo, no, moje premjera v šestih kritih pred, pred volilno kampanjo, no, tako da je bilo pravim času, ne. Zdaj predstavljam, mislim, da imamo zanimivo. Dobrodošli.